Partnerji projekta Mura-Raba Tour bodo v nedeljo 1. avgusta od 9. dalje v okviru kulturno-turističnega dogodka Porciunkulovo na mestnih ulicah središča Medžimurja pripravili predstavitev novonastalega turističnega produkta in čezmejne regije med rekama Muro in Rabo kot turistične destinacije s številnimi možnostmi aktivnega preživljanja prostega časa. Obiščite jih v nedeljo 1. avgusta v sosednjem Čakovcu.